Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Kar Bog združi, tega ne more ločiti. Ali je temu res tako? Danes je v moji družbi predsednik Cerkvenega sodišča v Mariboru in tudi avtor dveh krasnih knjig, Izgubljen prsten in Velikodušna ljubezen, to je dr. Slanislav Slatinek. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Moram vam priznati, da nisem pravzaprav bila seznanjena dobro s tem, da obstaja tudi Cerkveno sodišče. Tako je, obstajata dve cerkveni sodišči v Sloveniji, ne? Dve metropolitanski. Eno je v Mariboru, eno v Ljubljani. Čeprav ima vsaka škofija lahko tudi svoje lastno sodišče, tako da tega je v svetu izredno veliko. V cerkvenem sodišču sodite kaj pravzaprav? Različne stvari. Najbolj pogosto imamo zakonske probleme. Čeprav bi lahko bili pooblaščeni tudi za disciplinske. To pomeni, če se nekje morda ljudje malo sprejo, bi lahko to tudi cerkveno sodišče reševalo, seveda, če so to naši člani, ne? Katoliki. Kako je s tem? Jaz poznam veliko moških, veliko žensk, vemo, da ločitev število kar malo narašča, ne? Ki se želijo ločiti tudi cerkveno. Pa nekateri pravijo, ne, to sploh ni možno, spet drugi, ki so očitno bolj informirani, pa pravijo, da, obstaja pot. Pa smo se odločili, da vas povabimo, pa da vi poveste iz prve roke, glede na to, da je to vaše delo. Kaj je zdaj tukaj? Ali se lahko ločiš tudi cerkveno ali ne? Zelo dobro vprašanje, namreč besedica ločitev. Poznamo jo tudi v kanonskem pravu, torej je mogoča tudi ločitev, ampak to so specialni primeri ločitve, ki je privilegij papeža. Dam samo en primer. Naprimer, papež lahko loči veljavno sklenjen zakon dveh poročenih, ki sta zakon sklenila, pa ga nista uresničila. To pomeni, da nista naredila dejanja, ki vodi v roditev otrok, sta se prej razšla. V takem primeru govorimo, da je to bil veljaven zakon, loči ga lahko papež. Drug primer pa je, ko govorimo o ničnosti. To pomeni, to pa je najbolj pogost primer, ki ga rešujemo cerkvena sodišča. Torej, kadar v cerkvenem sodišču ugotovite to ničnost zakona, se lahko par tudi cerkveno loči. Pomeni, takrat par dobi dokument, na katerem piše, da nista bila nikoli veljavno poročena. A, razumem. To pomeni, da mi ne Mal ločimo. Hakec, po domače ja, tako, povedano. Tako, da ne uporabljamo potem besedice ločitev, ampak govorimo o ničnosti zakonske zveze. Tukaj ste tudi zapisali miselnem vzorcu, kdaj je ničnost zakona možna. Torej, obstajajo neki kriteriji, ne, ki jih vi kot sodišče obravnavate. Tako. Kateri so najpomembnejši? Kdor bo mogoče kdaj dobil v roke mojo knjigo Izgubljeni prsten, tukaj noter bo lahko našel izredno veliko razlogov, zakaj pride do ničnosti. Mnogi so to knjigo tudi imeli v rokah, preden so prišli k nam in so tako se malo poučili. Knjigo sem pisal prav s tem namenom, da bi dal malo pomoči ljudem. Ljudje so tako, mogoče se ne znajdejo, pa ne vedo, kako pristopiti. In ta knjiga jim lahko zelo dobro pomaga. Glejte, najbolj pogost razlog je mogoče nezrelost. Nezrelost? Tako je. Premala zrelost za odgovornosti zakonskega življenja. Dobro, dobro. Slišali smo tudi, sicer je bilo to kar nekaj časa že nazaj, da ta postopek je vendarle izjemno dolgotrajen in izjemno mučen tudi.
Tudi o tem se veliko piše. Ne? Vidim veliko krat, da kakšen novinar napiše kakšno izjavo nekoga, ki je tam bil. In rečejo, da je to večji pekel, kakor da ostanejo združeni pred Bogom. Točno, točno. Torej, mi se trudimo na Cerkvenem sodišču res narediti postopek čim bolj prijazen. In hvaležen sem papežu Frančišku, ki je to tudi v zadnjem času omogočil s tem, da je redni postopek malo, tako bi rekel, naredil bolj kratek in nam sodnikom dal napotek, da naj pomagamo s kratkim postopkom tistim, za katere ni potrebno raziskovati tako na dolgo in široko. No, pa se to je pravi odgovor na popraševanje, ne? Tako da, kratek postopek je v veljavi par let in je izredno cenjen v Evropi, pa tudi v zunaj Evrope, celo v Ameriki. Še prav posebej ga cenijo v Argentini, odkudar je papež prišel. Pa moram reči, da tudi na Cerkvenem sodišču v Mariboru na kratek postopek povabimo mnoge zakonce. Tam, kjer je evidentno razlog ni potrebno posebej raziskovati, ampak je zelo evidentno, da gre za ničnost. To pomeni, ko prideta oba bivša zakonca, seveda vsak ima že svojo družino novo, ne, in odkrito poveta, v čem je bil problem. Naprimer rečeta, midva se nisva resno odločila, sva bila povabljena, premlada, nora, tako bi rekel, zaljubljena. Sploh nisva računala, kaj je to zakon in tako naprej. In takrat z zapiskom mi hitro pridemo do pravega sklepa. Brala sem tudi o tem, predvsem ženske so zapisovali, da so potem dobile zelo neprijetna vprašanja v tem v smislu, ali so dovoljkrat omogočila spolni odnos moškemu in take zadeve. Skratka, zelo tak intimen poseg. Vi na sodišču cerkvene vprašanja zastavljate. Kakšno vprašanje so v bistvu to? Glejte, tole, ko ste omenila, to pri rednem postopku se tudi zgodi. Dobro, jaz kot predsednik vedno pregledam vprašanja, pa če so nekatera zelo delikatna, jih niti ne vprašam, ne? Ker so drugi, ki vprašanja postavijo, se stavijo na podlagi nekega spisa, ki ga nekdo napiše, ne? Tisti, ki vloži tožbo. Ne? Potem mogoče postavi tako vprašanje, ki bi lahko bilo kdaj za stranko zelo tako mučno. Zato ga včasih umaknemo. Nekateri sodniki pa tudi to vse vprašajo. Pri kratkem postopku, glejte, pa vprašamo 10 bistvenih stvari. To pomeni, ne gremo hudo v neko pomankljivost, ampak temeljno, če sta v vesti prepričana, da ta zakon ni bil pravilno sklenjen, to morata tam drug drugemu zaupati, povedati. Koliko časa je ta frišen, svež postopek 10 vprašanj, ne 140, koliko časa je zdaj to aktualno? Mogoče dve leti in pol. Dve leti in pol? Tako. Se pravi relativno novo? In relativno novo, ne, papež Frančišek ga je uvedel s tem, ker je videl, ne, kako je tega veliko. In jaz rečem, glejte, če gledam statistiko, meni je izredno hudo, tako v vesti čutim eno bolečino, ko pomislim, da se v Sloveniji, tako pravijo nekateri sociologi, ne, vsak tretji ali pa četrti zakon razdre, mi pa dobimo na sodišče morda 20, 25, 30 na leto prošen. A veste, glede na to, da jih razpade po 2000 na leto, je to en majhen procent, ja, ljudje katerim ne vedo. Lahko pomagamo. Veste, koliko prošen boste zdaj dobili, ker ste rekel, da je sam 10 vprašanj treba odgovoriti. Ja. Ampak povejte mi, mislim, da je tole še bolj odločilni odgovor, ki ga boste podali. Ko se ločiš, ne? Ker cerkveno, se pravi, dobiš tisto potrdilo, da ta zakon pravzaprav sploh ni bil, ne? Po regljcih vse. Tako. Ali potem ta zapis omogoča, da se z drugim partnerjem ta človek, ki je postal zrel, ki ve, kaj zakon je, kaj prinaša obveznosti in vse ostalo, se lahko potem še enkrat cerkveno poroči? Pravzaprav, če ugotovimo ničnost, se prvič poroči veljavno. To pomeni, torej prvič se lahko
Samo mora biti interpretacija prava, ne? Tako je. No, to je zakomplicirano vprašanje in mi smo ga tudi zastavili našim gostom. Kaj mislijo, koliko krat se lahko človek poroči? Enkrat. Kako res mi samo enkrat. Razen, če mu Vatikan ne da odvezo. Tudi te primeri so. Ha, bo tradicionalno samo enkrat? Ja, samo enkrat. Če bi se hotel pa ločiti, je pa zelo težko do tega priditi. Mislim, da je treba nekam Vatikan pisati pa tako naprej. Kolikor vem, je pa cerkvena poroka ena in edina in tista je do konca. Aha! No, ste videli ljudje, ne? Sej, v bistvu se res lahko samo enkrat, sam če je bil un zakon nični, pol ga itak ni bilo. Ja, tako ni bilo. Tako da na način, kot ljudje razmišljajo, tako. Se lahko večkrat cerkveno poročijo, ne? Mogoče Zdeče. Ženske bolj razmišljajo, kukrat lahko grejo z belo obleko v cerkev. Tako je, ne, tako je. Tako kot sva v začetka govorila, ne, če pride do tega, da papež nek zakon dejansko loči, potem pomeni, da je bil nekdo lahko tudi dvakrat, trikrat poročen, pa nikoli ni uspel ta zakon ohraniti in je dobil tudi od papeža lahko ločitev. Ne? Ločitev pomeni, je bil večkrat poročen. Ne? Ne? Ampak dejansko pa imajo ti ljudje, ki so bili vprašani, ne? Tudi prav. Ne? Tako? Ja, dejansko je res, enkrat si poročen, ne, cerkveno in če si pa dobo ničnost, pomeni pač tistega zakona ni bilo. Tako. Tako je. Tako. Tako da interpretacija je vse. Interpretacija je vse. Zanimivo, zares, ker ne vem, kako vidite danes stvari, ampak včasih je bil kar trend poroka, pol pa se mi zdi, da je malce se to porazgubilo, se je manj parov odločalo za to, danes pa vidim, da znova postaja to trend. Ste tudi sami opazili, ali je to samo moje dozdevanje, da je spet to, da se poročijo, pa tudi vidim, da imajo hitro tudi otroke, vmes je bilo nič poroke, pa do 30-ga ziher nobenega otroka, danes se mi zdi, no, kako gledate vi, doktor Svetinek? Zelo sem vesel, veste, jaz predavam kanonsko pravo na teološki fakulteti in imam veliko študentov na različnih programih in to so tudi dekleta. Ne? Ja. Mnoga dekleta študirajo pri nas na teološki fakulteti in jih izredno zanima tema zakonska zveza. In nekatere od začetka razmišljajo tako, nikoli se ne bom poročila. Ja. Ne? Druge pa dobijo ob debati, ob pogovoru, ob predavanjih, tudi ob takih, bi rekel, določenih filmih, ki jih malo pogledamo, dobijo pa navdušenje. Zdaj se pa želim poročiti in to z belo obleko ja. In to pred oltarjem za celo življenje. Ja, lepo, romantika, ni za govoriti. Ja. Dajte mi povedati, ko vi na cerkvenemu sodišču rečete, aha, to je bila pa ničnost zakona, kaj je največji greh v zakonu oziroma največja tista zadeva, rekli ste 10 vprašanj, kaj je tist največji pokazatelj, ok, tukaj je pa res bila ničnost zakona v tem smislu, ta zakon pa v bistvu sploh ni obstajal. Mislite, kateri razlog je bil tako ja, pogost, ne? Ja. Torej, zelo pogosto prihajajo k poroki morda ljudje, ki so premladi. Danes je pa, danes je to zelo tako pereče vprašanje, ko rečemo, kdaj si dovolj zrel za zakon. Ja. Pravzaprav po kanonskem pravu bi bil hudo hitro zrel fizično, ampak psihično pa je potrebno, da narediš malo, bi rekel, prakse v življenju, da se spoznavaš s partnerjem, da znaš tudi malo potrpeti in velikokrat tisti, ki sklenejo zakon prehitro, na primer pri 20 letih, hitro ugotovijo, da še niso sposobni za vse težave, odgovornosti, ki jih zakon prinese. Ampak vam pa moram povedati, mi tudi organiziramo delavnice, predavanja, take vikende za duše tudi in take stvari. Zelo velikokrat obiščejo ženske, ki so
ravno to prevzele ta vzorec, mogoče še od svoje mame, babice, prababice, da je treba trpeti, da je treba trpeti, da je treba pač potrpeti. In potem sam trpijo, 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 naredijo vse za druge, sebe popolnoma pozabijo, potem pridejo še kake težke diagnoze, zdravstvena stanja, ker normalno skrbela je ženska za vse druge, za sebe ne, ker je imela v glavi, moram potrpeti. In se mi zdi, da je to velik problem v Sloveniji. Ja, to je velik problem. In zato jaz tudi takoj vam dam prav in rečem, nikoli trpeti brez veze, ampak vedno takoj poiskati rešitev. Nekateri trpijo tudi po krivici. In veliko krat v zakonu je, da eden morda dela nasilje, tudi psihično, fizično, in dela krivico drugemu, drugi pa mogoče prepričan, češ, jaz pa moram vse potrpeti in nikoli ne naredi temu konec, ni prav. Zato pravim, prav je, da vsak človek toliko ljubi samega sebe, da tudi sposoben reči, dovolj je temu, hočem priti do rešitve, da bo moje življenje tudi srečno. Se pravi, da se za sebe postavi. Tako, da se za sebe postavi in tudi, če vidi, da tak zakon nima perspektive, ja, da pride na cerkveno sodišče. Bi vas vprašala, moj pogled recimo na zvezo, ne? Lahko vam čist narobe, ampak moj pogled je takšen. Ne? Ne ena polovica pa druga polovica, da bo potem celota, ampak dva človeka, ki sta cela, ki sta samozadostna, neodvisna drug od drugega in želita biti partnerja v življenju. Ne, da boste odvisna drug od drugega, ampak ker se skupaj najdeta, ker skupaj rada kreirata in sta cela, ne samo, da se dopolnjujeta, bolj na tašen način, ne v tem smislu, jaz nimam denarja, on ima pa denar, ja, to bo zdaj v redu, a ne? V tem smislu, ne, da zdravo razmerje vidim v tem smislu, da je ženska samostojna, da zna poskrbeti zase, kot tudi moški in sta dva cela človeka, ki gresta skupaj v življenju naprej. Odlično razmišljate. Zelo vam dam prav in pravim, tudi po kanonskem pravu mi vedno znova poudarjamo, zakonsko zvezo uresničita dva, ki sta pripravljena se drug drugemu izročiti 100% in drugega sprejeti 100%. Pomeni, samo na tak način lahko zakon uspeva. Kdor gre v zakon malo tako z figo v žepu, ne? Ne, po domače, ne? To pomeni, jaz hočem samo nekaj dobiti, nič pa dati, tak zakon ne bo uspel. Zato je izredno pomembno, da se dobro spoznata, da sta res pripravljena v zakonu se popolnoma izročiti in se sprejeti. Ampak kaj to pomeni v praksi popolnoma izročiti? To pomeni dati se na razpolago drugemu, ne? Dati se na razpolago tak, kakršen sem, ne? Se popolnoma dam brez egoizma. To pomeni brez tega, da hočem v zakonu nek profit, ampak izročitev, ker to je dar. In če se dva drug drugemu podarita, to pomeni, da res brez nekih zadržkov se samo izroči, potem je lahko to srečna skupnost. Ker, a veste, kakšni miselijo, ne? Kakor, ja, zdaj pa jaz moram se čist predati, to pomeni, ko si boš želel mojega telesa, ga lahko dobiš, ko boš me kamorkoli me boš poslal, ti moram biti na voljo. Ampak v bistvu je to mišljeno v tem smislu, kakor tak, kot sem, ne skrivam ničesar, povsem sem razgaljen, razgaljim ti dušo in se sprejemam in se dovolim si biti ranljiv. Verjetno bolj v tem smislu. V tem smislu popolnoma, ne? Ker ravno tako, ne, ta medsebojna izmenjava darov, ne, pomeni, da se zakonca drug drugemu izročita, to lahko prinese potem srečo, pa tudi, bi rekel, trajnost. In velikodušno ljubezen, kot je naslov vaših knjig. Tako je. Najlepša hvala za tale pogovor. Bova še kdaj govorila, prav? Bova še kdaj govorila, prav. Ja, odlično. Hvala lepa. Hvala lepa. Takole. No, spoštovani gledalci in gledalke, zdaj pa hitro povedati vaši sosedi, pa vašim sodelavkem, kajti to je pereča tematika, pa da boste vedeli, kakšne možnosti torej obstajajo.